Mestna občina Murska Sobota nosi naziv Prostovoljstvu prijazno mesto za promocijo dobrih praks podpore prostovoljstva v občini. Slovenska filantropija in Slovenska mreža prostovoljskih organizacij s tem nazivom izpostavljata tiste občine, ki prepoznajo pomen prostovoljskega dela občanov, cenijo njihovo delo, podpirajo prostovoljske organizacije in namenjajo del občinskih sredstev za razvoj prostovoljstva v svoji občini. Posebna komisija je tudi letos obravnavala vloge, ki so prispele na javni županov poziv. Drage prostovoljke, dragi prostovoljci, vem, da niste prostovoljci zato, da bi za svojo pomoč pričakovali priznanje ali celo nagrado. Pomagate zato, ker preprosto tako čutite. Zato me veseli, da je kljub vsesplošni krizi vrednot, o katerih se toliko govori, pri nas še zmeraj prisotna solidarnost, čut za sočloveka in predvsem srčnost. Iskreno se zahvaljujem vsem plemenitim posameznikom in prostovoljskim društvom in organizacijam, ki znajo ponuditi roko, ramo ali objem tistim, ki jih najbolj potrebujejo. Danes izpostavljamo samo nekatere, za katere se je komisija odločila, da jim letos podelimo priznanja. Zahvala pa velja prav vsem, ki se vsakodnevno trudite in pomagate, da je svet, v katerem živimo, lepši. V kategoriji najprostovoljec, najprostovoljka je posebno županovo priznanje prejelo 6 prostovoljcev, ki v mestni občini Murska Sobota delujejo kot prostovoljci šoferji v sklopu projekta Prostofer. To so Jožica Viher, Jožef Meglič, Viktor Mezek, Marjan Kuzma, Igor Lebar in Štefan Žibrik. Jaz bi se v imenu nas šoferjev prostovoljcev, Prostoferja, zahvalila županu, da je spoznal nas prostovoljke, prostovoljce in prostovoljko in se nam zahvalil. Tako kot je povedal, res delamo to s srcem in mislim, da vsi, ker vozimo te starejše in ko vidimo, da jim lahko pomagamo, to delamo res srčno in smo zelo, jaz lahko povem, sem zelo srečna, ko vidim, kako so oni srečni, ko jih pripeljem nazaj, ko jih čakaš tam, vse posod morajo dolgo čakati, tudi mi počakamo, tolažimo jih s tem, ker povemo, da smo mi prostovoljci zaradi njih in da njih vozimo. Zato še enkrat hvala lepa. Priznanje za najprostovoljsko društvo 2021 v mestni občini Murska Sobota je prejelo Društvo upokojencev Murska Sobota. Njihov najpomembnejši cilj je, da bi se ljudje po končani redni zaposlitvi v tretjem življenjskem obdobju povezovali in uveljavljali svoje interese, reševali probleme in težave na različnih področjih. Dejavni so na področju sociale, ki zajemajo predvsem skrb za starejše, ki živijo sami. Obiskujejo jih in jim po potrebi nudijo laično pomoč. V minulem letu so 2-krat razdelili pakete pomoči Rdečega križa in izpeljali še mnoge druge aktivnosti. V imenu Društva upokojencev smo presrečni. Zakaj? Zato, ker v sebi nosimo tisto vrednoto, ki jo lahko dajemo tudi drugim. To so naše prostovoljke, danes žal niso vse tu, ampak to svoje delo upravljajo nekatere že več kot 20 oziroma 30 let. Naše društvo je res velika družina, saj štejemo okoli 800 članov. Naša naloga in naš cilj je, da vsem našim upokojencem nudimo tisto, kar potrebujemo. Potrebujejo ne samo pomoči, takšne ali drugačne, ampak da skrbimo tudi za drug razvoj, kulturo, šport, skratka predavanja, izobraževanja. Tako da vabim še vse, ki niste naši člani, da se nam pridružite. To pa, kar delajo naše prostovoljke, ne najdem pravih besed, s katerimi bi lahko dala zahvalo vsem, ki svoj prosti čas posvečajo tistim, ki jih doma težko pričakujejo. Pa seveda vsem vam
in posebno mestni občini Murska Sobota, ki nam pomaga tako strokovno, pa tudi finančno. Kajti vsega, kar bi radi storili, morda nimamo dovolj. Pa naj res vsem našim prostovoljkam, posebej gospodu županu, namenim besede, ki ima veliko razumevanje in tudi srce za starejšega človeka. Vsem hvala. V kategoriji najprostovoljska organizacija je komisija izbrala Hišo sadeži družbe, poslovno enoto slovenske filantropije v Pomurju. V njej izvajajo različne programe za povečanje socialne vključenosti ranljivih skupin prebivalstva. Poleg socialnega svetovanja in informiranja ter raznih oblik pomoči, samopomoči, razvijanja prostovoljstva v regiji, pripravljajo raznovrstne medgeneracijske delavnice. Že tretje leto zelo aktivno izvajajo projekt deljenja viškov hrane. Samo v letu 2021 so ljudem v hiši razdelili 15 ton hrane. Zelo sem počaščen in vesel, da je hiša in naši prostovoljci, da smo prejeli to nagrado. To je velika motivacija za delo naprej in tudi v bistvu mogoče za kako grenko stvar, ki se kdaj pa kdaj pripeti pri izvajanju prostovoljskih del, pa je treba iti čez to in imeti motivacijo za delati naprej. V naši sredini vidim veliko prostovoljcev, ki ste v različnih dvojnih vlogah, trojnih, ker ste prostovoljci poleg nas tudi pri društvu upokojencev, Prostoferji in podobno. Vesel sem, da tudi organizacije med seboj sodelujemo, da dobro sodelujemo z mestno občino in se nadejam tega sodelovanja dobrega še naprej. Hkrati pa vabim vse, ki želite postati prostovoljci, da to počnete še naprej. Za konec bi mogoče uporabil ene besede enega znanega pevca, ki je malo na tnalu zadnje čase, ker je bil poreden, Zlatko, ne. On ima v eni pesmi skupaj z Nino Pušler, Svet je tvoj, nabiraj dobra dela, bud priden kot čebela. Vem, kar se dela in to ne vrže me iz tira. In mene tudi ne vrže iz tira to, kako nekateri gledajo na prostovoljske organizacije in na ljudi, ki se trudimo ublažiti težave, ki jih velikokrat formalne, uradne oblike pomoči ne dosežejo. In to je vloga nevladnih organizacij. Mi ugotovimo težave na terenu in če uspemo prepričati tiste, ki vodijo različne ustanove v državi ali lokalni skupnosti, da te probleme potem sistemsko rešujemo, smo toliko srečni in potem iščemo nove, ki potrebujejo pomoč in tisti, ki to pomoč prejemajo, jaz verjamem, da so enako hvaležni kot mi, ki smo to priznanje dobili. V kategoriji najprostovoljni dogodek je komisija izbrala več prostovoljskih akcij, ki jih je v sklopu projekta #JoinUs izvajalo Društvo kreativne mladine. Ti si prizadevajo za promocijo prostovoljstva in v svoje vrste vključujejo mlade v lokalnem, regionalnem in nacionalnem okolju. Izvedli so številne konkretne prostovoljske akcije. V Hiši sadeži družbe so poslikali vhod v hišo, prepleskali hodnik, uredili vrt in travo. Uredili so bivalne prostore socialno ogroženi družini, prepleskali in uredili stene, nabavili novo pohištvo in ga sestavili. V domu starejših Rakičan so obiskali varovance in organizirali več čistilnih akcij okrog Soboškega jezera ter jih poimenovali z vrečko na sprehod. S projektom so ozavestili mlade, da so spoznali, kako plemenito je prostovoljno delo. Kot vidite, mi ne štejemo 300 članov, ne 500 članov, ampak smo majhen krog velikih ljudi. Kar smo si tudi letos, oziroma v prejšnjem letu zadali, da bo tudi naš slogan društva. Rad bi se zahvalil Mestni občini Murska Sobota za priznanje, ki smo ga dobili za naš projekt #JoinUs. Projekt je nastal z idejo, da mladi spreminjamo svet, da pokažemo, da nam je mar za sočloveka. S projektom smo promovirali odprto mladinsko delo, solidarnost in boj proti diskriminaciji. To tako nepomembno delo, bi rekel nekdo, ki sedi doma in jamra nad stanjem svetu, je predvsem najbolj plemenito delo, ki ga lahko človek opravi brez kakršnega koli plačila. Predvsem v času tako imenovane korona krize so prostovoljci pokazali pravi pomen solidarnosti in medsebojne pomoči, ki nam je lahko bila v inspiracijo v trenutnih časih, ko vlada razdvajanje ljudi. Pa vendar pomislimo, prostovoljno delo ni povsem brez plačila. Trud in vložen čas sta poplačana takrat, ko vidimo in se zavedamo, da smo naredili nekaj dobrega. Takrat, ko vidimo srečne in nasmejane obraze, ki smo jim pomagali. Pa naj bo to le pomoč sosedi, ki sama več ne zmore, pomoči potrebni, kot so socialno ogroženi, starejši in tudi ljudje, ki ne prihajajo iz našega lokalnega okolja.
Vsak lahko naredi velik korak in naredi majhno spremembo, ampak za nekoga bo to zelo velika sprememba, ki mu bo spremenila življenje. Vse, kar moramo storiti, je, da poskusimo. Vsi mi, ki upravljamo prostovoljno delo kot naši današnji nagrajenci, smo tiste spremembe, ki si želimo videti v svetu. Rad bi izrazil veliko zahvalo, da se trudite in nesebično pomagate pri risanju in sestavljanju koščkov našega mozaika dobrih del. Dolly Parton je nekoč dejala, da bi videli Maurico, se moramo najprej spopasti z dežjem. Pa da povzamem in zaključim, prostovoljstvo in medsebojna pomoč je veliko več kot le dejanje, je način življenja in ljubezen do sočloveka, ki bi jo moral deliti prav vsak. Ko postanemo dobri ljudje, le to ne pomeni, da smo postali nekdo ali nekaj, temveč, da smo na pravi poti. Pa naj bo to naša pot, ki jo ustvarjamo skupaj. Dogodek so s kulturnim programom popestrile dijakinje Gimnazije Murska Sobota Mateja Petek, Taja Časar in Ajda Mörec pod mentorstvom profesorja Tomija Bušinovskega.